To, živo. Dober večer, danes se pogovarjava z Janem Krojcerjem. Živo. Živo. Kako si, Jan? Ej, pa moram reči, da je odlično. Lepo sliša to, lepo sliša to. Ja. To zato, ker kako si? V redu, v redu. Ampak jaz imam cimre presep, ti imaš pa Tjašo, predvidevam, ne? Mislim, je v stanovanju, ampak je ni v prostoru, ja. Pametno, pametno. Videl sem, da sta za Godlerja snemala, da je še glas posodila. Je bila off camera, ne? Res je, res je, ja. Super to, super. Lej, pri roki je pa ne treba izkoristiti, ne? Ma ja, pa z videom se ful ukvarja, gospodična, a ne da? Kaj če? Z videom se ful ukvarja zdaj. Tjašin kotiček na YouTube-u. Like, share, subscribe, ne? Ja, ne, ful cenim, kako si ti tak kolegijalen do svojih YouTube kolegov. Stari, ful dober, cenim. Plac je za vse dost. Res je, sploh zdaj v teh trenutkih, ne. Tudi nasplošno, vsak bo dubil svojo publiko tist, kar rap, da. Sej se to, ne. Ampak ful premalo folka se tega zaveda, dejansko, ne. Ma ja, lej, se še pride ta cajt, bomo mogli skrep stopiti. Ja, res je. A si opazil, mi grede, ko smo ali pri, ne, nisva še omenila koronavirusa, ampak a si opazil, kakje razlike? Meni se zdi, da jaz ful enih pozitivnih stvari vidim. Si opazil? A si začel travo kaditi nazaj? Ne, nisem. Zabavljam se. Jan Krojcer nikoli ni kadil trave, ti sko gledate tle, ne, samo tako da vam je jasno. Jan je zelo govoril. V bistvu sem jo 10 let kadil. A tebe. Tako skor cele dneve, oziroma niti ne cele dneve, ampak definitivno pa vse enkrat na dan. Ja. Ampak sem nekako ugotovil, da je ta čas za mano. Tako da, ja, ampak ne sramujem se tega obdobja, niti približno, ful je bilo pomembno, ampak zdaj sem nekje druge v življenju, definitivno. Še vedno pa definitivno 100% podpiram legalizacijo in ne spreminjam svojih stališč za nazaj. Tako čist on the record povedano, da ne boš tega ven res slučajno. Da bom. Nimam jaz nobenih tabujev, stari, lahko se pogovarjava o čemerkoli. Dobro, gremo najprej na pozitivne stvari, ki si jih opazil tekom korone. Lej, recimo že to, ne, nekako smo ugotovili, da pač smo odvisni drug od drugega, ne. Ne vem, vemo, da nekako družba ne laufa sama od sebe, da imaš ljudi, ki se morajo zdaj še bolj razdajati, zato ker moramo biti mi doma. Zdi se mi, da je mogoče v zraku poleg virusa in še kaj drugega tudi neka taka bolj povezanost. Vse jaz jo vidim, no. Ne vem, lahko pa, da je to moja osebna transformacija v tem času, ne vem. Ampak zdi se mi, da je marsikaj pozitivnega na tem, kar se nam dogaja. Ti, ko si tudi freelancer in vse to, verjetno si, ne vem zdaj, si ti osebno kdaj pa kdaj čutil, da imaš preveč dela, da si mogoče na robu izgorelosti, ampak jaz poznam veliko ljudi, ki so to čutili. Ne? In zdaj kar naenkrat imaš priložnost, da se posvetiš sam sebi, da se začneš ukvarjati s stvarmi, ki se jih mogoče dajo malo na stran in vse to. Tako da, kdaj bi to delo, ne? Če ne zdaj, ko si primoran to delati? Mm-hmm. In verjetno bo ful folka tudi ugotovilo, da so se na novo povezali s svojimi partnerji, recimo, ali pa, ne vem, starši z otroki, otroki starši, ali to, ali pa se bojo pobili med sabo. Nekje je. Dobre, stari. A se spomniš unga vulkana na Islandi, ki je bil, ben ni vedel njegovega imena, bi se mi znal izgovoriti? Ja, to je bilo leto 2010, verjetno, ne? Ja, nekaj tazga. A veš, tudi ful CO2 dol padel, zmanjšala se količina CO2 v zraku, ker ni bilo avionskih letov, ne? O, kjera ironija, ne? Se pravi, nekaj takega, kar dejansko bruha nek pepel v zrak, je zmanjšalo CO2. Jep, stari, ampak kaj se bo zdaj zgodilo, kakor naproizvajamo tukaj teh toplogrednih plinov? Ja, veš, kaj se bo zgodilo? Mislim, se je že, ta saharski pesek je prišel, ne? Tako da je zdaj trenutno spet malo sranje z unij, ampak se strinjam drugač. Vem, v kjero smeri greš in se popolnoma strinjam. To sem že jaz opazil zdaj, tako se mi zdi, da ko stopim ven na teraso, jaz prav slišim tišino v Ljubljani. Tako ena taka vse prisotna tišina, neka mernost je, ki je prej ni bilo. Dejansko imam na trenutke občutek, kako da sem sred neke narave, čeprav sem na obrobju Ljubljane, ne. Ja, stari, tle v centri isto, ptičje zjutri čivkajo, se jih sliša, veš, ker ni prometa, ne. Ja, čisto.
ful lepo. Evo, koliko sva pozitivno začela, ne moram verjeti. Ja, čist hiporjade, čista. Čist. Lepo si to lepo snil od doma za Godlarja, stari. To žarjalem sva zanč govorila, se še da delati za Godlarja tudi brez to, da se uživo srečujete, ne? Ja, dejansko, ful smo dober način najdli, dejansko. Tako, en dan prej se dobimo, kot sicer zvečer naredimo nek, se ne vem, jaz nisem gledal, nažalost, tvojega pogovora že realom, ampak predvidevam, da ti isto povedal, če sta šla v podrobnosti. Ampak ja, dobimo se zdaj online na nekem tem brainstormingu, en dan prej se, kot bi sicer, in si razdelimo teme na koncu in naslednji dan začnemo pisati od doma, kar je, ne vem, jaz sem ugotovil, da sem ful produktivn tako in pač, veš, mal bolj lahko sam sebi prilagajaš cel proces in to, pa imaš tudi kakve take prednosti, kot sej, meni je ful dobro to, da smo skupaj v pisarni in bouncamo mal ideje, ampak pol pa pride en cajt, ko moraš pač ti sam napisati, ne, in pol zelo velikrat se takrat, ko se žele nekaj spomni, recimo, da bi je zdaj ful nujno, da vpraša najo, mogoče sem jaz tik pred tem, da jaz nekaj napišem en joke, in potem te mogoče malo ven potegne, ali pa obratno, no, ali pa jaz zmotim celca, ali pa žerjala in vse to. Tako da, dejansko zdaj smo ugotovili, da se da ful dober dela tudi nadaljavo. No. Jaz sem pa un, ki se pol žrtvujem, ko sem najbližje, da dejansko grem tudi na dan snemanja tja, pa da izpeljemo tako, kot je treba, ker vedno še pol na dan snemanja kaj spremenimo, ne. Tako da, ponavadi je bil še celec zraven, ampak celec je zdaj doma v karanteni, ker pač otroci in žena in vse to, pa itak je logično, da bom je šel. Ni mi težko in dejansko sem toliko blizu televizije, da bi lahko šel peš. Tako da, mislim, da smo najli en super način, kako lahko delamo. Predvsem je pa ful dobro to, da še vedno delamo, ne, ker lahko bi tudi nehali delati. Jaz sem se res sem navijal za to, da ne bomo nehali, tako kot recimo naši kolegi na RTV. Sem dejansko imel z urednikom pogovore o tem. On je sicer navijal, da bi bolj bilo, da ne, v smislu, kako bomo to naredili smešno. Jaz sem pa bil lih mnenja, da lih v tem trenutkih je še to bolj pomembno, da imamo nekaj takega. Ne? Se pravi, zlo. Da smo mi nek glas razuma in da probamo najditi neke pozitivne stvari znotri vsega tega sranja, ker a si opazil to, jaz se itak ne gledam televizije, ampak a si opazil, prečkaš televizijo, fucking koronavirus, posod koronavirus, ne moreš, in meni se zdi, da folk kumi čaka, da ima mogoče še kak drug pogled na neki, ne. Ne sem to konstantna panika, ki ti jo servirajo mediji iz vseh strani, mislim, da je tu znotri tega vloga naše vdaje nekaj takega, kar pač, kar je lahko ful dobra, all in all. Se pravi, evo, da je pol ure, bomo sicer govorili o koronavirusu, zato ker smo nekako vezani na novice, ampak vseeno bomo najdli neke humorne prijeme, načine, kako ti serviramo isto temo, ampak da te vseeno malo odklopimo, ne. Mislim, tle funkcija smeha kot nek zdravilen povezovalni moment, mislim, da je kar ključna, ne, tudi za celo družbo. Definitivno. Tudi, ok, jaz tudi nimam televizija, ampak vse, če bereš kjerakoli te spletne medijske portale, je zelo zanimivo, ok, športa zdaj ni, ne, so vse novice valjda korona, pa je politika in pa zmanjka počas, ampak saj zvemo, ne, to so pa ta tretji tip novic, kakor ponavad zelo hiter zginejo iz prvih strani, ker folka ne zanima, da kak kulturniki umirajo, te starejši, ne. Ja. In te novice so še gor tako, ker je malo bolj morbidno, ne, ampak stari si saj zaslužijo svoj prostor, ne, le kako so nam dali tekom svojega življenja, ki so kreirali, zdaj vsi to konzumiramo oziroma smo konzumirali, in je prav, da se tudi njih spomnimo v teh trenutkih, ne. Res je, ja. Sej, zdi se mi, da je kultura trenutno v eni taki zanimivi poziciji, ne, ker če tako pogledaš, zdaj trenutno mi bolj ali manj poleg novic je vse, kar konzumiramo, je kultura. Ali literatura, ali neke
neka vizualna umetnost v smislu filma, dokumentarcev, serij in vse to. Se pravi, v tem času to najbolj konzumiramo, hkrati pa del kulture oziroma sama produkcija te kulture se pa čisto stavlja. Tako da nikoli se še mogoče nismo zavedli, koliko je to dejansko pomembno, lih zato, ker tega trenutno nimamo v produkciji oziroma mogoče cenimo to, kar gledamo zdaj trenutno. Se mi zdi ful taka zanimiva pozicija, v kateri se še dolgo ne bomo znajdli. To, da se produkcija kulture ustavlja, se ne bi strinil. Zato, ker... vsaj na nek ta klasičen način. Ne? Seveda, itak, v vsakem primeru, recimo tudi to, kar mi dva delava zdaj, našla sva nek nov način. Ne? Mislim, ti si našel nek nov način in stand-up komiki smo našli nek nov način za izražanje. Se pravi, če imaš ti vseb nek ta kreativni itch, kako bi temu rekel, boš najdel način, kako se popraskati. Ne? Ja. Če ne na tak način, kot sicer, pač na drug. Ja. In to se zdaj dogaja. Ja? Tako da se strinjam s tabo. Ja? Ni zdaj, da se je čisto ustavilo, se je pa bistveno spremenilo. Ne? A veš, pa tudi te pisatelji, pa vse to, ne, kakor pesniki, ko znajo delati z besedo, ne, ja. Bojo v teh trenutkih ful dobro znali artikulirati svoje misli in tudi pač družba se bo lahko s temi mislimi na nek način poistovetila, ker smo šli vsi čez podobne izkušnje. Ne? Res je. Ajš, če gledaš one povojne pesnike, kakor so bili mlad pobi vsi, ne, ki jih poznamo, to je pač, pizdarija je bila in pa so on delali in pa je narod rekel, pizda, to je to, kar jaz mislim. Ne. Ja. Tako da... Zelo zanimivo, da si to primerjal z časom po vojni, ker dejansko je dosto sporednic, ne, trenutno stanje pa neko vojno stanje, vse tako na površju. Mogoče je preveč samo všečno od naše generacije, da dejansko to primerja, ampak nimamo neke druge referenčne točke. Ne? In za nas dejansko zgleda približno tako. Mislim, koncept, ne, če pogledaš ta otvorjenost tam v vojni, recimo ta Slovenija, ki je bila itak oblegana med drugo svetovno vojno območje, ne? Če tako gledaš, nikoli nisi točno vedel, kjer so tvoji, pa kjer so sovražniki, ne? Zdaj v bistvu smo pa drug drugem sovražnik in ta otojenost, ki se drug drugem umikamo že na cestah, a veš, to je tako ful tak čuden moment, ne? Ja, ampak, veš, hkrati je tudi to, da mi se zavedamo situacije, ne? Da je lahko vsak prenašalec in da nas drugi podobno vidijo kot mi, ne? In to takoj se mi zdi, da ustvari nek tak občutek solidarnosti drug do drugega, se mi zdi. In tudi nošenje mask konc koncu, ne? Če tako gledaš, se nosiš maske zato, da sebe noš v kužo, ampak zato, da druge noš, če si ti potencijalno slučajno nosilc, ne? To je res, ampak a se ti zdi, da večina teh ljudi, ki nosi maske, razmišlja, da ne bojo drugih okužili? Ali obratno? Ne, po moje folk se tega ne zaveda, ampak to de facto folk je to. Folk se tega ne zaveda, ne? Točno to. Ampak ja, se strinjam drugače. To sva že žerjalom se menila. A narediva zdaj eno pauzo, ko se bližava 15 minuti, pa nadaljujeva tako, takoj? 15? Jaz imam še čas drugače. A ja, imaš še, dobro, sem mislil. Ja, še 5 minut. Cool. Meni je 20 minut mi je on čas, ko moram reštartati. Aha, ok, cool. Deva sam to, zdaj sva se mi ja pogovarjala, pa pozornem preslušalcu in gledalcu lahko poveva, da se snemava vsak svojo kamerco, ne? In morava na 20 minut prekint posnetki na nov začet, ker drugače smo brez slike, ker sem je naredil že včeraj pri pogovoru s Perico. Jej. Brez skrbi, jaz imam nastavljeno budilko, odštevalnik časa, tako da top. Bo vse kul. Cool. Krojcer na vse misli. Tjaša mi je pomagala. to ste vi youtuberi, ja, veš, ko polne nekih takih malih trikov. Stari like, youtuber, to je dobro, ja. Čeprav Tjaša je na dobri poti, da postane youtuberka. Mislim, kar se mene tiče, je youtuberka, ne? Mislim ja, no, to... Razen, če imaš specifično cifro v glavi, ki jo moraš doseči, da si pol pa res youtuber, ali je to bolj stanje duha? Mislim, da je bolj stanje duha. To, kar smo se menili pri vama, je ful mi všeč ta iskrenost. Ne? In tudi Tjaša, recimo to, kar je zdaj
tjaše nekotičke devale, ki se ga tudi napijeta v živo, ki se podjebavata, ne? Vse na lep način seveda, ampak stari, ta iskrenost je tako hard, no? Hard. Ja, iskrenost je ful pomembna, mislim, da. Mislim, tega sem se itak že dolgo zavedal, kako je iskrenost pomembna, ampak mislim, da zdaj v svojem 32. letu še najbolj razumem, kako je mogoče ene stvari, ki sem jih delal do zdaj, niso bile čist izraz mojega pravega jaza. Niti ne, da so bile neiskrene, ampak jaz sem mislil, da sem to jaz, pa v bistvu nisem. Ne vem, če štekaš, ampak ne vem, v zadnje cajte doživljam eno tako res lepo transformacijo in je, sem tam, kjer je vse tako, kot mora biti. In del tega je tudi ta iskrenost, ki jo čutiš ti mogoče kot nek zunanji opazovalec. Ja, mislim, da je to tista neka sila v tebi, ki te dejansko naredi relevantnega, oziroma vse, če tako pogledaš, zakaj bi nekoga gledal, ki ni iskren? Ja, ja. Nimaš nobenega razloga, da bi ga. Ker več kot očitno ti ne prodaja nekega imidža, ki je njegov resničen in se pravi, mora biti nekdo, ki je to naredil iskreno in se pravi, boš na njega gledaš potem. Yep. Ne vem, če se razumeš, kaj sem hotel povedati. Le, vse drugač lahko usporednice s stand-upom potegnemo. Veš, tam, kakor imamo zgodbe, kdaj so smešne, ne? Definitivno. Se da tudi zmišljeno zgodbo napisati, pa narediti smešno, pa z nekimi panči, ampak kakor je už govoril, folk začuti, če nisi iskren. Definitivno. Pa zdaj, ko si to omenil, meni se zdi res zanimiv ta pogled, da to, ko si rekel, da lahko tudi neresnično zgodbo narediš iskreno. Res je, ne, zato ker ti v bistvu kot v stand-up formi ti v bistvu ne delaš preslikave realnosti, ne, ampak rišeš nek občutek na humoren način oziroma nek statement delaš na humoren način. In včasih je lahko to bolj resnično kot resnica sama, ne? Ker kdo ba ve, kaj je resnica, ne? V bistvu vsak izmed nas si, v glavi si konstituira neko svojo specifično resnico in vsak ima tako delček tega, ne? Se pravi, če hočeš resnico, je včasih boljš, da jo dobiš posredovano prek neke umetnosti. Jep. Pa malo pretirava, sam za to da je fajn, ne? ja, res je. Mislim, da je zdaj kar cool čas, da narediva pauzo. Deva. Se vidimo takoj, folk. Se vidimo takoj. Evo, in sva že nazaj v drugem delu. V stand-upu sva glih začela govoriti. V bistvu sva kar pozno začela v stand-upu govoriti, ne? Ja, le, se sva imela nekaj na duši, kar sva si mogla povedati. Ne slišimo se nič, ne vidimo se nič, ne, kaj ćemo. Res je. Že kaj pogrešaš folk pred sabo? Folk med sabo? Ne, pred sabo, to je odrski nastop, nožica. To se je malo čudno slišalo, ampak nisem o tem razmišljal. Ker nekako itak vem, da smo vsi v isti situaciji, itak vem, da pogrešam, ne pogrešam, hočem kaj spremeniti, nočem nič spremeniti, situacija je ista, ne, in situacija bo taka do nadaljnega. Tako da nisem sploh razmišljal v kveru teh misli, ker se bi mi zdelo to dejansko malo sebično v tem trenutku. Definitivno, ko se bo enkrat v to sosranje končalo, bom... Me zelo zanima, kakje bojo moje občutki spet stati na odru in govoriti ljudem. Mislim, da bo... Jaz imam občutek, da bo dost drugač. Ne samo zaradi mene, ampak tudi zaradi ljudi. Ker, a si predstavljaš, da to stanje traja tako, ne vem, do jeseni recimo in da do takrat nimamo ničesar takega. In potem začne folk hoditi počasi ven in spet konzumirati te zabavne stvari v živo. To bo mogla biti ena taka čist druga energija. To, ko si zaprt tok časa in pol začneš spet delati ene stvari, ne vem, težko ti povem, a resnično pogrešam,
se pa zelo veselim takrat, ko, bo, ko bom lahko spet stal pred ljudmi. Je pa res, da jaz imam, da se jaz dost lahko nekako izražam tudi skozi pisanje za, za TV oziroma svoj material in mi je ta pisni del celega procesa kreativnega mi je v bistvu dost, dost poln trenutno v teh pogojih, da mogoče celo težko bi rekel, da dejansko pogrešam stat na odru in, in govoriti. Si začel že kaj v, v svoji novi uri razmišljati, novi predstavi? Ja, ja, to že nekaj časa razmišljam. Predvsem zaradi tega, ker Pušene v dolini še Florjanski nekako ne čutim več. Predvsem zato, ker je to nekako nastajalo skozi prva leta mojega stand-up udejstvovanja in dejansko nisem jaz več ta model, ki je te fore napisane. Tako da dejansko sem, sem razmišljal, še preden se je začela ta cela korona scena, da bom z, z, v Kamniku imam še eno, enega bukiranega, eno ponovitev in potem sem mislil še v desetki eno narediti, ki bi bila zadnja ponovitev in potem potegnem črto pod to mojo prvo samostojno predstavo in potem jeseni bi nastala nova ura. Taka, taki so bili prvotni plani. Zdaj, zelo verjetno se bo vse skup malo zamaknilo. Prvo kot prvo ne vemo sploh, če bomo do jeseni prišli iz tega, oziroma upam dano, pa tudi če bomo, se sam veš, da je treba zadeve sprobati večkrat in izpiliti in, in vse to, preden lahko dejansko daš to zapakirano zadevo kot neko novo samostojno predstavo. Ne. Tako da razmišljam definitivno, vem pa ne, kaj točno se bo zgodilo in trenutno me niti ne moti. Cool, cool. Nekaj pa ti, a že razmišljaš ti v kaj dejansko svojega? Razmišljam, čak malo, zdaj, zdaj moram tebe še par stvari vprašati. Lega. Niso ti všeč, niti všeč, ko se je vloge zamenjala. Ni problem, bova nadaljevala pol, da se bi lahko dotakneš, kukar češ, ne, ker smo prek telefona. Ja. Ne, to sem te mislil vprašati. Parkrat, ko smo skupno stopili, sem že videl, da ok, itak nov material spisal in si tudi tole preveril ga, ne, prek svojega telefona. Tako da je to že material, kakor je usmerjen v to novo zgodbo? To? Ja, definitivno. Definitivno vse, praktično ves material, ki je nastal po, po premieri, oziroma po predpremieri, bolj rečeno, ki je zdaj že dve leti nazaj, je v bistvu pridel poštev za, za, novo, za novo zgodbo, ne? Za, za novo uro oziroma kakorkoli pač bo. Bistveno več kot uro ne, zato ker mislim, da je kar malo velik, da zahtevaš od folka tako koncentracijo tako dolgo. Tu če se imajo fajn, jih je boljš postiče, malo lačne. In, ja, definitivno, že pišem te zadeve, nekaj sem jih že sprobal. Večino imam še napisanih, pa še nesprobanih. Ene so trenutno sam še v sferah nekih idej in še čakam, kdaj bom zagrabil in materializiral v dejanski stand-up material. Ampak sem nekak, nekak sem v enem zanimivem kreativnem stanju trenutno. Ne nujno toliko pišem, kolikor sem še do nedavnega, ampak nekako vem, da je to del procesa in da bojo nastale lušne stvari, ko bom jaz to enkrat materializiral. In do nedavnega bi me tako stanje, v katerem sem zdaj, bi me začelo grabiti v smislu panike, shit, nič nisi napisal, a si ti sploh zihar, da ti znaš to, a veš, da je ono v glas, ko ti začne govoriti neke stvari not. Ampak ja, zdaj tega glasa ni več, zdaj sem uno, v nekem takem zelo kreativnem obdobju v svojem življenju, sem, čeprav se mogoče v same količini materiala, ki ga generiram za stand-up, to niti ne izraža, se pa izraža v drugih stvarih, ki jih delam, ne? Ker kot se že prej omenil, smo najdli način, kako furati oddajo tudi zdaj v tem času, tako da to v končni fazi niti ni tok mala zadeva, ne? Čeprav mislim, da smo skupaj z Žerjalom in Celcem, da smo
ta cel proces tako spedenali, da ne vem, kako ona dva to doživljata, ampak meni se zdi, da to tako by the way naredimo. Pa ne v smislu, da ne damo dovolj samega sebe, no, da ne damo dovolj energije, da ne vložimo dovolj energije v to in to, ampak ne vem, za eno tako lahkoto napišemo, se mi zdi. Cel proces je tak smooth in dejansko smo se že dobro spoznali, kako skup funkcioniramo in bolj ali manj vemo, kdo je sposoben česa in na kak način in kako delujemo skup. In vsak da en tak delček, da se stalno nekaj lepega, mislim, nekaj lepega upajmo. Definitivno je pa nekaj, kar dajemo delček sebe. No. To je pa sigurno. Drugač to, kakor pri stand-up imaš publiko, da ti pove ali dobro ali ne, ne? Prva so pa ratingi in zgleda, da nekaj prav delate, ker kakor vem, v ratingi rastejo. Ne? Ja, ratingi nam res rastejo, ja. Kar je zelo spodbudno, ker na televiziji se itak vse okrog ratingov vrti. Sploh pa ta vdaja je v preteklosti že ne parkrat bila tako dost na robu tega, da je ne bi bilo več. Zdaj upam, da nisem kaj preveč povedal, ampak ja, potem smo malo prevetrili tole ekipo, ki je za odrjo in dejansko so začeli upletati stand-up komike. Tu gre definitivno največja zahvala Jure Tokaraso iz Slonic Aleš. On je v bistvu postavil to ekipo, ki je zdaj. Tako da, Jure, če slučajno to gledaš, vsako ti čast za priložnost in da si v bistvu videl, kateri so oni ključni člene, ki bi jih postavil tja, kamor si jih, in zdaj to dejansko sami furamo naprej. Tako da, kaj ne rečem, cel ta proces je res tak izpopolnjal, ne, kako bi te, fulfilling, no, streamlinanje, ja, tudi streamlinanje, ja. Dejansko je nas dosti malo, ki delamo to vdajo, ne. All in all je minimalna ekipa, kar je zelo dobro tudi iz produkcijskega vidika, ker pomeni, da smo poceni za televizijo. ja, mislim, za relativno, veš, mislim, malo folka generirate ful veliko vsebin, ne. Ja, res je. Tle sem si par vprašanj postavil, kakor sva jih že skoraj povozila, ampak me vse zanima, a ti lahko kar vse tri naenkrat dam? Ali pa dva? Lahko, ampak ne vem, če ti bom vse tri tudi odgovoril. No, sej. Vse vidiš, kako funkcioniram. Seveda. Ti postaviš neko temo in ne začnem blebetati in na koncu prideva do ene teme, ki sploh ni povezana s tem. Ampak le, to sem jaz. To je super, stari. Tako zgleda pač pogovor, kakor je v živo tudi, ne? Skačemo iz tema v tema. No, gremo na vprašanja, pred ne začneš še filozofirati. No, moramo biti že dva taka. Haha. Prva stvar, a si razmišljal, da bi pušenje posnel? Sem razmišljal. A veš, ker fora tem, da v bistvu low budget lahko posnamaš zdaj z nekimi fotičami, pa snemaš sebe pa v publiko ob smeh. Res je. Problem, ki ga imam pri snemanju stand-upa, je predvsem to, da na low budget način posnet karkoli, mislim, stand-up se, dajmo drugače reči, že neka high value produkcija zgubi nekaj tega, nekaj te izkušnje, ki je dejansko v dvorani med stand-upom, ker pač to je prevajanje enega medija na drugega. To je podobno kot če bi, ne vem, posnel neko dramsko igro, ne? Ker moraš biti tam, da jo začutiš. Ali pa mogoče je podobno, kot bi snemal koncert. Tudi če je ful dobro posneto in vse, je še vedno on nek faktor, ko vidiš ti sicer, da folk ful uživa in vse to, ampak ko ti to gledaš po televiziji, ni to isto, ne. In zdaj mislim, da če nekaj tako bolj low budget posnameš, tako kot si rekel s fotičem, tako kot se snemava zdaj, sicer lahko ti pokažeš svoj material in vse, ne moreš pa ful dobro preslikati tega nekega vzdušja iz dvorane pač na TV, ne. In tu jaz vidim mogoče malenkost problem v smislu tega, da ne delaš lih usluge
svojemu stand-upu, da ga pokažeš v najboljši možni luči. Lahko pa da sam kompliciram. Ampak lej, definitivno, da ti odgovorim na vprašanje, sem razmišljal že o tem, da bi postel. Ampak ne vem, imam tudi občutek, da mogoče to ni predstava še, ki bi jo posnel za na TV, recimo. Mogoče je to malo povezano s tem, da materiala ne čutim več prav zares. Material je bil v redu, takrat, ko je nastal, material je bil v redu, takrat, ko sem se poistovetil z njim. Zdaj je to bolj na avtopiloto, oziroma še vedno padem not, itak da padem not, ampak veš, enostavno jaz nisem več to jaz in zdaj dajati nekaj takega v javnost je na nek način bi bilo cool, na drug način pa ne čutim posebne potrebe potem trenutno. Ja, ja. Veš, to, kar si v bistvu ti govoril, ne, je ful zanimiv, da ful na podoben način govorita Krajšer pa Tom Segura, Bert Krajšer pa Tom Segura, ki sta zdaj spešla dala ven Netflix, aha, ne, High Production, pa mislim, da je prav z Brom, ki imamo Krajšer en pogovor, so rekli, da tako nrveč, kar lahko poustvariš vzdušje, s tem, ko snemaš, je tako 60-70%. Rabiš dvorano, rabiš ljudi, da se drug ob drugem, da se skup smejijo, da se uplaja ta smeh. Ne? Tako da, stari, fucking, če imajo Američani problem s tem, ki imajo high production, ne? Pa tudi pri nas ne moreš sanjati. Ampak po drugi strani, pa glih podbevško kanal, zdaj gledam neki, ne? Ki je včas ja. Tije kamniške neke zgodbe snemo, ali krajn. In stari, gledam 10 let stare posnetke in je super, da? Super. Je tako zanimiv je za nazaj vidi, ta veš, Miki Bubla vidiš, pa težki, a ki bil še mlad, pa tako, ne? Ja. Se veš, da če v tem trenutku gleda težki, si ga lih kar užalo. Za koja? Mislim, užalo. Trenutno verjetno tako razmišlja, god damn it, se še nisem toliko star, si sem sam 42 tisoč, mislim, 42. Ja. Ampak ja, se strinja, veš kaj, sej, to, da ti posnameš, ne, da imaš določene stvari, arhivsko vrednost definitivno ima. Jaz imam še vedno shranjenih ful posnetkov iz svojih stand-upov, pa ne sam na odru, ampak tudi v zaodrju. Sej, ne vem, a sem jaz tem že pravo, da sem jaz imel... Leta nazaj sem se jaz dejansko loto dela dokumentarca v stand-upu. Sem ti pravil to? Rekel si enkrat, sva celo snemala in tudi, da bi dal posnetke za nek dokumentar, če bi se delo. Definitivno. Še vedno velja ta ponudba. Jaz sem nekako gotovil, da sem mogoče prioritete takrat malo pomešal in da mogoče ne moram delati in stand-upa in snemati dokumentarca v stand-upu toliko dobro, kakor bi hotel. Ne? Ja. Enostavno sem videl, da je mogoče to nek tak moj prokrastinacijski projekt. Zato sem resno se pogovarjal točno o tem. Zdaj sem se spomnil. Tako da še vedno velja ta ponudba. Ne? Če tudi tebi ponudba, predvsem tebi, ko že delaš nekaj takega, če boš rabil daje te posnetke, jaz ti z veseljem predam. Jih je zelo velik, zelo velik nekih takih, ki so sproti nastali. Naredil sem pa tudi dva intervjuja, en s Težkim, pa en s Perico takrat. Tako da, že to bi bilo malo zanimivo videti, kako se je takrat malo spremenilo. Mislim, če nič drugega se je spremenilo, tudi to, da je res s prejšnjim fotičem sem snemal, brez luči, že posneto je tako malo bolj šitino. Ampak glavni problem je bil zvok tam. Ker itak sam veš, da zvok je praktično najbolj pomemben del tega. Slabo sliko še nekako potrpiš na trenutke, ampak če ne slišiš, je res jeba. Ja, zvok je kar... Ja, in mogoče sem pol videl kar naenkrat, da imam jaz ful tega materiala in da pač je to kar naenkrat montažni projekt, ki je zrastel prek vseh meja z mojim omejenim znanjem takrat montaže. Potem še ta problem in hkrati mogoče me je malo minevalo, ko sem videl počasi ta moj dokumentarec v pravem vidiku, kaj je dejansko res. Pač bil je en tak projekt, s katerim sem si upravičil, da delam nekaj okrog stand-upa, nisem pa tako
tok ustvarijo de, za dejanski stand-up, kot za, za ta dokumentarec, ki na žalost ali pa na srečo nikoli ni nastal. Tako da, če rabiš, jaz imam veliko tega, par ene 20 giga materijala, po moje. Super, stari, to je ful. Ja, je pa, se pa dobro spomnim, to je pa še iz stare desetke, pa uh-huh. iz nekih teh mojih prvih nastopov, ko sem hodil krok, ne vem, po teh mladinskih klubih, pa to pogovori v backstage in sami nastopi in tako, dosti tega, no. Cool. Od Perice leto si pogledal? Sem pogledal, ne sicer zdaj, ko je dal na YouTube, ampak sem pogledal to enkrat, ko je imel neko predvajanje v kino Komuna, ki, ne, kino Dvor, ne vem, enem izmed teh mestnih kinov, pa niti ni toliko dolgo nazaj, mogoče kako leto nazaj. Ja, lušna zadeva, lušna. Evo, Perica je imel isti tak scratch takrat, ampak on, on ga je dejansko počohal. Jaz pa, mislim, mogoče tudi, tudi pomagalo, da se da takrat ni bil z svojo drago in imel ful časa. Ampak dejstvo je... Zdaj ga bova jebala, zdaj imava cajt, ne, bore, da če reveš, zdaj demo ga, ne. Ne, super je, stari, kar je glih ta, za deset let nazaj. Se mislim, da bi Perica sam to priznal, da je res, veš. Perica, če gledaš, veš, da je res, ne. Pač vsak čuti v, svoje, v svojem času, da mora nekaj ustvarjati in Perica je takrat čutil podobno, kot sem jaz potem, ampak jaz nikoli tega nisem izpeljal. Ampak vsaka čast Perica, res. Zelo amatersko, v najlepšem pomenu besede posneto, kot ljubiteljsko in z zelo tehnologijo iz, ne vem, kdaj bi to bilo, leta 2007, kdaj. Nekaj tazga. Ja, kar je itak amazing. Mogoče ta leto dejansko pokaže, koliko ni pomembno, da imaš vse popolne pogoje. Ne? Če hočeš narediti, boš naredil. In to je zelo dobro. Zelo dobro je to pokazal. Pa spet sva nazaj pri iskrenosti, ker ni dal samo one lepe momente, kao, wow, jaz raztrgam pred folkem, glejte me, ne? Ampak kuno, ja. Jebo imam, piše material na dela, pa je publika v kurci, kdaj, kdaj sem jaz super. In tako, no, iskrenost. Narediva eno kratko pavzo, pa nadaljujeva z vprašajni. Jep, si slišal vredno budilko, ja. Ja, ja. Folk se vidimo takoj. Ok, perična iskrenost tudi, ja. Da, to se ful čut, no. Veš, kaj sem te tudi mislil še vprašati prej, ki si rekel, nova predstava, ne? Ta ja. Pušenje v bistvu je bil nekak pregled tvojega stand-upa best of, ko si ga dal lahko pod Marelo oziroma pod nek okvir, pač hašišarskih zgodbic, ne? Oziroma v nekih prigodk, kakor imajo vsaj malo stika s tem. A imaš zdaj ja. Kako krovno temo že? Zanimivo vprašanje. Mislim, da sem zelo blizu tega, da najdem to krovno temo, ker zdaj zadeva nastaja tako, da pač gledam, kaj je neka skupna točka tega materijala. Ne? Nisem jaz delal na ta način, da si izberem eno temo, zdaj pa naredi predstavo okrog tega, ampak bolj organsko nastaja. Ne? In trenutno vidim, da me zanimajo bolj take zgodbe človeka, ki je po vseh nekih okoliščinah odrasel človek, ampak se ne počuti tako, kot je do nedavnega mislil, da se odrasli počutijo. Če ima to kakršenkoli smisel, kar sem zdaj povedal. Tako da nekaj razmišljam, da bi bila neka odraslost kot neka glavna tema oziroma odraščanje in hkrati nekako zadnje čase mi je nek tak absurden humor mi je ful bolj pri srcu. Mal manj delam tega, ko mi je bilo včasih najbližje neke te dost dirty scene, dost neko črno področje, da gremo, ali pa blue področje, no. Tega dvojega je čedalje manj in čedalje več je nekih takih zelo abstraktnih observacij, no. Nekaj takega. Definitivno bo naslednja predstava bo veliko bolj abstraktna, kot je bila do zdaj. Tako gremo deep. Definitivno.
Mislim, pa zrastel si tudi kot komik, ne vmes, no pustimo to, da morate vedeti, da ti si 2 metra skoraj visok, ne? Ali si... ja, blizu, ja. Ja. Mislim, zrastel si kot komik v teh letih, ne? Definitivno, ja, itak. Ja. Še posebej se mi zdi, da sem začel rasti tudi še predvsem po tem, ko sem že naredil pušenje, ne? Ker tako nekak, mogoče misliš na eni točki, da to nekaj pomeni, da si karkoli ustvaro, da imaš samostojno predstavo, da ne vem, se mogoče lahko tudi na YouTube predstavimo, ne, da nekaj pomeni, da imaš par tisoč naročnikov, karkoli. Ugotoviš, da v bistvu nič ne pomeni nič. Če ti nikoli ne boš zadovoljen, če nisi sam po sebi zadovoljen. Ne? In večina nas kos neki gravi, grebe se za nečem, kar je tako tik pod vidnim polja. Veš, tako je ozadi za nekem hribčko je uno, kar čemer vsi stremimo. Tako večina ljudi razmišlja. Ne? In, če te žene to naprej, ti v bistvu žene nek ego, ki se maskera kot tvoj prijatelj, ampak ugotoviš, da nikoli ne boš prav zares zadovoljni. Definitivno ni, samostojna predstava mi ni prinesla v nobenem primeru nobene večje sreče ali karkoli. Je pa začela nekak ločevati eni stvari v moji glavi, ki so res pomembne in kjer niso. In nekak tudi stand-upa nisem nikoli videl toliko jasno, kot ga vidim zdaj. In dejansko zaradi takih stvari, ko vidiš, ko nekaj narediš in vidiš, kako je drugač, kot si mogoče mislo še nedolgo nazaj, zaradi takih stvari dejansko pol začneš rasti, ne samo kot komik, ampak tudi kot človek, ne? Ker to se da na marsikero področje aplicirati. Mislim, da se lahko s tem poistovetijo ljudje praktično, ne vem, in v rednih službah in umetniki, takšni in drugačni. Ta proces nekega produktivnega ustvarjanja pa to je neločljivo povezan z neko osebno rastjo, se mi zdi. In edini način, da boš res najdel zadovoljstvo, je to, da ti osebno zrasteš in prerasteš te neke ego okvire, ki so te mogoče nedolgo nazaj gnali. Ne? In to mi je čedalje bolj jasno zdaj. Ste kaj budista rato ali tako sam malo bi potrošniško družbo kritiziral? Ker to v bistvu, kar zdaj govoriš, ne, je kritika teh nekih umetnih želi, kakor nam jih družba ustvar. In nekih pritiskov, kakor jih čutimo, čeprav jih ni v dozuni in jih ponotranimo in pol se ženemo za nečemer, kar je itak prazno. Ne? Ja, če sem malo budista rato, ja, dejansko sem. Mislim, ne bi se identificiral s tem izrazom, ampak sem že tako eno leto recimo, jaz mediteram 2-krat na dan odkrivam neko, berem neko literaturo v zeno, se spoznavam s tem, razumem, kako delujemo, kako v bistvu smo vsi v svoji osnovi, imamo ta nek notranji mir, ampak v vsakdanjem življenju imamo toliko nekih glasov, ki nam nekako zameglijo pogled na stvari, ki so dejansko pomembne in velik del tega je ego. No? In ne vem, zadnje čase se mi zdi, da sem bolj, nekako sem bolj v stiku s samim sabo kot posledica tega, da sem se začel zelo podrobno gledati v smislu meditacije, ker meditacija je točno to. Ne? Meditacija ni nič drugega kot zelo podrobno opazovanje samega sebe. In če meditacijo pol apliciraš na vsakdanje življenje, je to čuječnost, ker je isto. Spremljaš vse svoje nekak impulze, misli, predvsem misli gledaš in se probaš ne identificirati s tem. In ko ti enkrat to uspeva, vidiš, da ne samo da vidiš ful jasno, ampak ti dejansko vidiš, kaj je pomembno in kaj ni. In nekak se ti nimaš več občutka, da moraš negovati neke dele tvoje osebnosti, ki so tam sam zašel, ali pa nekaj takega, ne vem, jaz trenutno vidim, da ni prostora v mojem življenju za določene osebe, s katerimi sem bolj ali manj umetno držal nek površinski stik in vse te zadeve.
Tako da, definitivno je, zadnje cajto sem se dosti spremenil, moj način razmišljanja in vse to se je dosti spremenilo. Sem pa imel tudi zelo pred kratkim eno tako zelo nenavadno izkušnjo, po kateri ni več poti nazaj, se mi zdi. Če te zanima, jo šeram s tabo in s tvojimi, koliko že naročniki? Se rasteš, zelo dobro rasteš. Ja, 150 jih je, mislim, da tako. Odlično. Super, odlično. Super. Ja, v bistvu zdaj sem v soboto, vse je verjetno, mogoče malo pred zgodbe, verjetno ni nobenmo posebej presenečenje, da sem eksperimentiral veliko z razno raznimi drogami. Ah, jaz mislim, da zdaj rekel, v soboto smo fukali in zdaj bom fater, jaz vem. V soboto smo fukali in zdaj bom fater. Wow, to bi mogel kar hitro sprocesirati. Ja, ne, dobro, dobro. A bi že sploh vedel. Fora tem, da sem hotel malo da humor zapelati, ker itak ved, da se le zdaj ali pa kaj taz ga probo, ne? Zelo dobro si predvedel, ja. Mislim, jaz sem že itak, jaz že tako ene pol leta, mislim, da mikrodoziram LSD, vsak tretji dan vzamem usminko, usmino enega teba. A to sam na hit poveva, mikrodozirane, ne, to ni nič kaj tazga groznega, v Ameriki to počnejo, če ste pa mlajši od 25 let, pa ni fajn, da to počnete, dokler se možgani do konca ne sformirajo, tako da mlajši poslušalci ne prakticirati. Je pa to Silicon Valley kar popularen, pa gubarjo ga pomalem, pa tako naprej, no. Da nov folk dojo, kot da zdaj nekaj promoviramo v LSD, pa to, ne. Ne, definitivno ne. Mogoče sam kot eno upozorilo, to niso stvari, s katerimi bi se igrali. Res ne. Če nobenega ne silim in niti približno spodbujam, sam povem, kaj delam jaz. Ja, ja. Tako, to je to. Ok, povej. To je ta disclaimer. No, v glavnem, že nekaj časa mikrodoziram in dejansko to mi ful pomaga v tem meditativnem stanju, me drži večino časa in sem produktiven in nekako sem skos v trenutku, ne? Nisem ne v prihodnosti, ne v preteklosti. Velik del tega zen ideologije je, da si v trenutku. In jaz sem ugotovil, da mi to zelo ustreza in hkrati sem produktiven in povečano stopnjo neke empatije imam in to vse je good. Potem sem pa zdaj pred kratkim, sem se pa odločil malo makrodozirati to zadevo. In pustimo vse ostalo, kar je bilo, ampak jaz sem se odločil, da bom tudi mediteral na tem. In ko sem jaz začel mediterati, se je zgodilo nekaj nepredstavljivega. Nekako sem čutil v sebi eno tako energijo, eno tako žogo, neko žogo energije, to je najboljš, kako lahko upišem. Ne samo, da sem jo čutil, jaz sem jo slišal. In ona je šla, ona se je tako pomikala po mojem telesu in jaz sem jo samo opazoval. In potem se je začela tako kotaliti malo do enih oseb po mojem življenju, ki so mi blizo, eni tudi niti ne toliko blizo, ampak jaz sem gledal, kam se to kotali in sem spremljal in na eni točki se je zgodilo nekaj, je prišla ta žoga do moje mame v spomino, moje pokojne mame in na oni točki se je zgodilo nekaj nepredstavljivega. Ta energija, ki sem jo čutil že prej, je kar naenkrat butlna not gor v glavo in začela leteti skozi glavo v vesolje, dobesedno. Tako sem počutil. Srce mi je nabijalo 200, po mojem 200 beats per minute. Ampak jaz sem še vedno mediteral in samo opazoval, kaj se dogaja. Jaz sem postal eno z vesoljem, brez zajbancije. V unem trenutku so mi bila jasno vse svetovne religije, vse, kako je vse eno, kako sem jaz vesolje, kako je vesolje jaz. Vse mi je bilo jasno v trenutku. In to je trajalo, ne vem koliko časa, ampak verjetno kar ene par minut, ker občutek za čas je izginil čist. In potem pridem nazaj v telo in se počasi začnem zavedati, da imam telo, zato ker to je bila taka čist out of body experience. Počasi se mi je dih umeril, počasi se mi je srce umerilo, počasi sem bil prisoten spet in sem sam pogledal Tjašo in sem rekel, wow. Ne moreš verjeti, kje sem jaz zdaj bil.
In od takrat naprej, to je zdaj v bistvu lih en teden nazaj, ja. Od takrat naprej, jaz sem skos v trenutku, stvari se odbijajo od mene, ne more, nobena stvar mi ne more priti do živega. Produktiven sem, skos sem v enem takem blaženem stanju in jaz sem začel to raziskovati, jaz sem tako, ta teden sem po moje že, zdaj dokončujem eno knjigo, ko sem jo začel brati v ponedeljek, pa vmes sem še eno dokončal, tako požeram te zadeve, ker jaz sem se čist usral na začetku, ker nisem vedel, kaj da fuck je to, ne? Pa moraš vedeti, jaz pred tem nisem sploh verjel, da je kaj takega možno. Ne? To ni bila neka izkušnja, ki bi jo jaz hotel doživeti ali karkoli. Enostavno dobil sem to izkušnjo in zdaj sem jo mogel smisliti, kaj da fuck je to bilo. In sem raziskoval, da se temu reče Kundalini Awakening. To bi ne bila neka energija, ki jo imamo vsi, ampak večino časa spi. In v določenih osebah se to prebudi spontano, v določenih osebah se to zbudi z meditacijo, lahko tudi na kak drug način, tudi z drogam. Jaz sem očitno prišel tja tako iz dveh različnih strani, ampak dejstvo je, da sem tja prišel. In mislim, da po tem dnevu ne more biti nič več tako, kot je bilo, zato ker enostavno ne verjamem več v to, da je karkoli, kar delamo, vse neke težave nekega posameznika, neke nezavedne stvari, ki so polne strahu, nek ta glas, ki ti govori, da nisi dovolj dober, karkoli. Vse to vidim čist jasno, kaj to je in enostavno ne morem verjeti več temu, ničemer izmed tega, kar se dogaja v nekem takem malem jazu, ki ga imamo not v sebi. Tako da od tam naprej, v zelo zanimivem obdobju se v bistvu pogovarjala. Tako da dejansko ti si en izmed prvih, s katerim delim to. V bistvu si poleg tja še veta še dve moje frendici pa en moj frend za to. Tako da zdaj si ti peti in 150 tvojih poslušalcev še od 6. do 156. Ja, hvala, da deliš to z nami, ta star. Hvala. Ej, z veseljem. Čist bizarno, res bizarno. Drugač pa sem videl tudi, da so to lahko zelo nevarne zadeve. Ne? Velikokrat bi lahko takega rezultiralo tudi v tem, da enostavno se ti zmeša. Jaz sem na srečo prišel nazaj v enem kosu, ampak vem pa, da nič ne bo več tako, kot je bilo, ker je to ena taka zelo močna lučnica prej pa potem. Mislim, že prej sem bil na neki poti, sem da se nisem zavedal, ampak zdaj se je pa materializiralo to, da enostavno ne morem več iti nazaj. To je tako, kot da gledaš neko predstavo, za katero misliš, da je resnična in potem vidiš backstage in dejansko vidiš, da je vse skup sam predstava. Platonova ta scena z sencami na votlini, ne? Če smo malo filozofski. Videl sem stvari, ki delajo senco in ne verjamem več sencem. To je to. Morbiti je tukaj treba povedati, da ti si v bistvu bil že pripravljen na to, kar si rekel, več časa se že sam sabo ukvarjaš, nis pač nek frajerč, ki je rekel, zdaj pa se ga moramo prebiti, zato da bo vidimo, kako bo, če bo okay, ne? Ampak si dejansko pripravljen bil na to in fora tem ne samo v glavo, mislim, tudi v glavo moraš biti pripravljen, pa tudi vse zvezde se morajo poklopiti, da se odločiš sploh, da vzameš neko dozo resno, ne? Ja, res, ni to za vsak dan. In še to, sedaj ne, da te ful dobro poznam, ne? Ampak kakor smo se imeli priložnosti spoznati, že prej nis bil glih tako, nis prebavljal dobro bullshita. Zdaj nrbar si nakad, da bullshit tako je človek. Ne? Definitivno ne. Ampak, veš kaj, razlika med mano zdaj in mano prej je mogoče v tem, da mogoče sem v preteklosti celo dobil nek tak lažen občutek sebe. To je shajalo iz ega. Jaz sem on model, ki ne
ne tolerira bullshita in jaz ti to povem v facu, zato ker jaz sem ta model, veš, štekaš, kako hoče povedati. Zdaj pa nisem več ta model. Zdaj sem bolj ta model, ko vidi bullshit, se mu proba umakniti, oziroma ve, da ga ne zadeva, oziroma tudi vidi, da bullshit vedno prihaja iz nekega vzgiba, nekaj ti fali, nek pritisk v sebi čutiš, da nekaj ni čist ok in dejansko čutiš neko potrebo potem, da bullshitaš ljudi ali karkoli. Sej bullshitaš v bolj ali manj sebe. Ne? To je to. In zato, mogoče tudi zato nisem toliko, zato sem jaz bil un človek, ki je vedno s prstom pokazal in na glas povedal na človeka, ki več kot očitno krade material oziroma dela nekaj, kar pač ni popolnoma na njegovem zelniku zraslo. In tudi tu sem zdaj malo spustil to, ker, lej, dejstvo je, da velik tem je bilo že obdelanih. Ne? Velik je tega nekega usporednega razmišljanja. Vem, da se je že marsikomu to zgodilo, tudi meni se je, tudi v najnem prvem pogovoru sva nekaj se tega dotaknila. Ampak, lej, je neka sredinska pot, ne? Evo, to je čisto iz budizma, ampak definitivno je neka sredna pot, kjer, po kateri se bolj splača hoditi in ki je dejansko tista, ki jo ti čutiš in ni tista, ki ti jo narekuje nek ego v smislu, da moraš ti povedati, kaj si misliš, zato ker če ne boš, pol to ni to, ti nisi true to yourself, to je tudi svoje vrste bullshit. Vedeš, take stvari sem se zavedal, da v preteklosti sem, kakor sem bil no bullshit guy, sem jaz sebi tudi dost bullshitel. Tako, dost konkretno. Ampak imaš blind spot zase in tega ne vidiš. In zdaj si končno priznaš, da ti je ful všeč pop design, ne? Ha, pop design je itak zakon. Vedno na koncu sta dve poti. Ok, narediva eno pauzo, pa nadaljujeva takoj, se vidimo, folk. Tako. In greva nazaj na stand-up. Si kaj novega materiala spisal zdaj med korono, ko ni tema korona? Jaz nisem niti enega joka na korono napisal, ki bi bil zame. Ker enostavno to ni... Ne delujem na tak način. Redko kdaj. Sem že kdaj, ampak v zelo redkih primerih sem sploh nek aktualen material pisal. Ker enostavno se mi zdi neko kratko trajanje nečesa, da, veš to, ko sem ti rekel prej, da svojega materiala, ki je opušenjo, ne čutim več. Ja, no, če je dejansko vezan na aktualne dogodke, ga ne bom čutil takoj, ko bo tega konc. Tako da, pa nekako, jaz sem se kar malo distanciral od vse te korona scene. Dejansko sem tudi se lepo zahvalil Sari, ko me je povabila, če bi sodeloval v tem desetka zadeve, ki je zdaj online na korono. Zdaj smo imeli ta korona roast, zdaj ne vem, kaj je bilo drugič. Drugi je bil free for all, pač karkoli češ. Aha, free for all, no. Pač, ja, sem se zelo zahvalil, pač, da ne bom, ker enostavno ne zanima me, veš, predvsem to je problem, niti ni problem, ampak dejstvo je, da me ne zanima. Tako da nisem pisal nobenega materiala za korono, razen to, kar je šlo v oddajo, ne. Tam je pa samo korona. Se pravi, sem se že tam spucil ventile. Ja, definitivno. Ne, če tako gledaš več... Ja, sorry, kar... Meni so ful bolj zanimive neke te sekundarni efekti korone. Ne? To, kar so že na začetku povedala. Jaz vidim ful enih pozitivnih stvari. Še tak je, vse ima tako dva konca. Ne? Ne more biti nekaj sam pozitivno in nekaj sam negativno. Vedno je tako yin-yang, ta scena. In ful vidim tega not in dejansko bolj kot sami neki vplivi direkt korona, da bi zdaj... to bil topic, vidim bolj to kot priložnost, da svojo pozornost usmerim na neke druge stvari, ki so zdaj mogoče v času korone ful bolj jasne, ne? In se ti pokažejo take, kot so. Že samo to, da moramo biti zdaj doma s svojimi, ne? Da smo zaprti, da nimamo nekih stikov. To na dan prinese polno enih vidikov, ko jih mogoče drugače ne bi videl sploh. Ampak, da ti odgovorim na vprašanje, tudi tega nisem dejansko pisal v smislu materiala. Sem si zapisal par idej, ampak sem čist popolnoma siguren, da
bo prišel čas, ko bo se to vse materializiralo tudi na odru. Ne? Tako da zelo, zelo počasi in po, pač kamor me zanese pot, tako pa delam. Ja, ja. S Perico sva se glih zanič pogovarjala, tudi lahko folk gre to gledati, ampak najprej to pogledajte do konca. Fora tem, da korona, ne, zdaj to je nekaj, kar bo ne sam nam, po celem sveti je to neka skupna točka, ko vsi vemo, o čem govorimo. Ne. Če govoriš, ja. Ne vem, že Lord of the Rings niso vsi gledali, ne. Harry Potter niso vsi gledali, tak karkoli je bilo zdaj, Game of Thrones, jaz nisem gledal, nijem pojma starih folk, par prav joker na to, ne. Niti jaz. Ja, veš, korona... Jaz vedno tepa malo, tako pižama ima neke reference na to. Ja, ja. Až korona bo to, kar, až ta, in to, ko sva se pogovarjali, in te odtojenosti, ne, to bo ja. Material, ko ga v folk šteku in se lahko poistovetil z njim, ne. No, nam je pa ja, tisto, kukor sva se premela za pesnike in pisatle, tudi kot komik, ne, da interpretiraš po svoje, ne, pa da vidimo, če se kjer najde v tem. Res je, ja. Iz tega vidika se popolnoma strinjam. To je nekaj, kar se bo folk identificiral. Nisem pa prepričan, če... Če ni to zdaj že nekaj takega kot dihanje, ne? Vsi dihamo, ampak ne vem, imamo neko tako specifično mnenje o dihanju, da nas tako vpliva, pač na vse je vplivalo, ne? To je skoraj mogoče na nek način tako, kot da ne bi na nobenega. Tako da mislim, da kaj se bo zgodilo s temi joki o koroni, zelo hitro bojo zelo zastarali, oziroma zelo bojo... To je tako približno, kot takrat, ko je bil Trump izvoljen. Vsi smo vedeli, da bo to zdaj tema, ki se bo, mislim, tema marsikaterega stand-uperja. In tako zelo, zelo, zelo hitro bo to postalo hack material. In mislim, da se bo skoraj isto naredilo. Ali pa ne, no, ne vem, nikoli ne veš, kaj bo. Ne? Zdaj, lahko tudi, da bo to nekaj takega, kar bo... Oziroma, veš kaj, moj problem je, da ne moram videti, kako je lahko ena tema, ki je toliko vse prisotna, kako ne bo zelo hitro postala hack. Že, ne vem, že take stvari, kot so vožna z letalom, je postala hack. Pa ni, da zdaj čisto vsak bil že na letalo, ker ima še ljudi, ki še niso leteli. Definitivno. Ampak, mogoče je to malo bolj ameriška scena, ker pač tam se ful več vozijo z letali na daljše razdalje, sploh pa komiki, mi imamo tak mal izkrivljen pogled, mislim, ameriški komiki predvsem. Ja. Ampak ja, imam občutek, da zna biti to, kar zelo hitro, zelo nadležno. No? Mene je že zdaj nadležno, iskreno. Verjamem. Korona teme me ne zanimajo niti približno. Me zanimajo pa posledične teme, ki so tako ali pa drugače lahko tudi na neki točki povezane s korono. Mm-hmm. Ej, pa si ampak, ti kaj napisal, ti povej, no? Valjda, da sem napisal. Pišem na to si. Temo, ampak, a veš, hvala sem ti dati še en primer, ne? Recimo ja. Staršostvo, ne? Vsak komik, se pravi komiki in komičarke, ne? Ko ja. Postane očeti ali matere, imajo stari 10-15 minut na otroka vsaj, ne? Pa je bolj, ko ne, bi lahko rekel hack material, ampak ni zato, ker je tukaj iskren, da tudi če želiš stokrat te joke, je iskreno in verjameš, da se ta človek to spomnil. Ne? Ja, se popolnoma strinjam. Mogoče je to dobra formula tudi za to korona sceno, ki si omenil. Mora biti zelo iskrena zadeva. Mislim, da moraš iti s to korono dosti bolj v globino, kako se je tebe dotaknilo. In nekako videti priložnosti, ki kam lahko furaš korono tudi, da je še vedno iskreno. Ne, ne vem, že sam to, ko sem omenil, ne, da smo zdaj zaprti z enimi ljudmi, ko, ne vem, mogoče ugotoviš, da se ful ne štekaš s tem človekom, ko si skupaj, ne, ali pa lih obratno. In tu smo že polkar na iskrenosti, ne, zelo hitro. Če pa govoriš o tem, da shit, vsi izgledajo kot kirurgi, pa, ampak jaz ne morem dobiti kirurga, veš, to so ja. Taki, nekak si vedno na površju še nekje in tega je verjetno že v tem trenutku ful preveč, če pa še ni, bo pa verjetno zelo kmal. Sam to recimo, ki si glih omenil, ne, ljudje bojo ugotovili, da so za skrpi ali pa da niso, ne?
Ja. Boj je v bistvu dober, ne? Ker boljš, da zdaj zveš, da si za skupi, pa rečeš, ok, to je to, gremo do konca življenja furati neko dobro zgodbo, a mar biti je ja. Še bolj slo, da ugotoviš, da če slučajno nisi za skupi, da rečeš, le, super, da nismo kurili še 5 let našega življenja in gremo zdaj na razen, ko bo konc tega sranja in to je to, čau, se vidimo. Absolutno, srečno, ne? Absolutno, ampak spet prideva do tega, da je iskreno oboje, ne? Ja, ja. Ja. V bistvu sva se prav lepo zašpalila tole najino zgodbo, ne? Sva, ne? Sva. Kdo, stari, če bi si napisal oporne točke, ne bi bilo tako dobro, ne? Ej, jaz se popolnoma strinjam. Takoj, ko hočeš nekaj strukturirati, je v najboljšem primeru ti približno uspe, ampak itak pogovor, dialog ima nek svoj tok in to je nama uspelo, po moje. Super. Svaka čast, če je dejansko kdo to poslušal od začetka do konca, vi ste cari. Like, share, subscribe, ne? Like, share, subscribe. Ja. Bom dal to, kar dela, to, kar dela ta človek, Matej, je ful pomembno za stand-up sceno. Tako da s tem, ko podpirate njega, podpirate tudi sceno, podpirate tudi ostale. In cool je, cool. Ustanite tako, kot ste. Ja, hvala za te lepe besede. Odspod bom dal še linke od tvojih socialnih omrežij YouTube kanala in še YouTube kanal od Tjaša, ki so se premenila. Folk pete načekirati, super je, če hočete krojcerja videti, kako izgleda iskreno. Predvsem Tjašin YouTube kanal. Jaz ne objavljam veliko stvari na YouTube. Imam določene bite gor, ampak to je to. Nisem pa YouTuber v pravem pomenu besede. Tako da, ampak lej, hvala, daj linki vse in hvala, ko si me povabil, to je bilo zelo zanimivo, se še slišva kaj, ne? Definitivno. Upam, da tudi uživo zelo kmalo. Le, če pa tole še trajalo, se pa lahko še kdaj takole ujamemo prek kamer. Itak. The best. Cool. Folk, fajn bote, se vidimo, pa jim rečeva čau. Rečeva jim čau. Ajde, čau, folk. Čau.